Na začetku naj povem, da ob ustanovitvi preiskovalne komisije smo se, tisti, ki smo seveda podpisali akt ustanovitvi in pa kasneje tudi člani preiskovalne komisije, že takrat in pa še danes zavedamo, da gre vsaj v prvem delu preiskovalne komisije, torej na področju otroške kardiologije, za občutljive zadeve. Konec koncev gre za področje specializacije v Sloveniji, ki se ukvarja z našimi najmlajšimi bolniki, torej z otroki. Tako da že v času ob ustanovitvi in v prvih sejah smo tudi na mojo pobudo sprejeli sklepe, da se v ničemer ne dotikamo strokovnih odločitev, ki so bile narejene, torej se ne dotikamo in ne raziskujemo, ne preiskujemo, še najmanj pa, torej, da bi objavljali ali zahtevali kartoteke otrok, ki so bili zdravljeni na otroški kardiologiji. Še enkrat, torej, ne posegamo v delo kirurgov, kardiologov na strokovnem področju. Preiskovalna komisija na področju otroške kardiologije, zdaj se bom omejila seveda samo na ta del, bo izključno iskala odgovornosti, seveda tisto, kar je pripada po zakonu o parlamentarni preiskovalni komisiji in pa po 93. členu ustave. Torej, 93. člen ustave govori, da državni zbor lahko odredi preiskovalno komisijo o zadevah javnega pomena in da odkrivamo politično odgovornost, da preiskujemo, raziskujemo in na koncu potegnemo sklepe, ki omogočajo tudi spremembo zakonodaje, če je to seveda potrebno, in pa drugih postopkov, ki so v pristojnosti državnega zbora. Zato na tem mestu ostro zanikam nekatere objave v medijih, ki so od sobote do danes se pojavile, torej o tem, da je preiskovalna komisija prejela celo, nekje sem zasledila, kartoteke otrok, kar definitivno ne drži, da presegamo pristojnosti, ki so v okviru državnega zbora, kar ne drži. Mi v bistvu še niti nismo začeli z, bom rekla, zaslišanji prič. Vse, kar smo evidentirali, so torej bile, bomo jih poklicali kot priče. Opravili smo pripravljalna preiskovalna dejanja, s katerimi smo določili gradiva, ki so potrebna za našo preiskovalno komisijo in pa seveda dokazne sklepe. Do sedaj smo z vsemi inštitucijami korektno sodelovali. Jaz moram reči, da glede na moje izkušnje z prejšnjega mandata, lahko rečem, da smo v tej preiskovalni komisiji pridobili vsa gradiva, ki smo jih želeli oziroma smo za njih zaprosili, tako od NPU, SD, KPK, UKC Maribor. Potem smo tudi zahtevali od Ministrstva za zdravje, tudi od bolnišnic, torej UKC Ljubljana, Maribor, Valdoltra in pa Nova Gorica, s tem, da to so tudi že določene zahteve za drugi del, to je za nabave. In ni bilo nobenih, bom rekla, da bi se karkoli pojavljalo, torej da nekdo ne želi dati dokumentacije, razen primerov UKC Ljubljana. UKC Ljubljana je zavrnilo naše prošnje za gradivo tudi z potem obrazložitvijo, ki je daljša in zapisana tudi, da vkolikor pa bo sodišče odločilo, da ta dokumentacija, ki jo mi zahtevamo, da jo morajo izročiti, bodo lahko torej na podlagi tega potem pač dokumentacijo izročili. Med drugim smo v UKC zahtevali korespondenco med vodilnimi in kardiologi, med vodilnimi in predstojniki kirurške klinike, pediatrične klinike. Zahtevali smo tudi gradivo, ki je bilo za razrešitev profesorja Kende in ne boste verili, tudi to so nam zavrnili, češ, da profesor Kenda ni bil razrešen, bil je v pokoju, šel v pokoj in da gre za delovno gradivo in nam tega ne morejo izročiti. Torej, gre za zadeve, ki očitno danes motijo nekoga v UKC Ljubljana ali više. Zahtevali smo tudi iz UKC Ljubljana pogodbe z tujimi inštitucijami, pogodbe s tujimi zdravniki, pogodbe z domačimi zdravniki, kar za čuda so nam dali, počrnali zadeve. Torej, lahko bi izročili tudi ostale zahtevano gradivo. Mi smo potem to, tako kot je bilo napisano, posredovali na sodišče,
ki nam je, moram reči, zelo hitro odgovorilo in pritrdilo torej našim zahtevam, tako da danes teče 45-dnevni rok, ko mora UKC Ljubljana izročiti dokumente, seveda najprej sodišče, potem gre nadaljni postopek torej do nas.